Dan gasilca je spominski dan na naravno ujmo s točo, ki je 9. avgusta 2004 ob 18. uri in 9 minut hudo prizadela Dravinjsko dolino. Ta dan je obeležen tudi kot dan solidarnosti med prebivalci mesta Slovenske Konjice in okolice z gasilci, ko so iz 42 prostovoljnih gasilskih društev Slovenije skupaj s pripadniki civilne zaščite pomagali pri reševanju ljudi in njihovega imetja v naravni nesreči, ki je v zadnjem stoletju bila takrat v največjem obsegu. Gasilska zveza Slovenske Konjice, občina Slovenske Konjice in poveljstvo civilne zaščite občine Slovenske Konjice so skupaj pripravili praznovanje in svečanost ob prazniku 9. avgustu kot dnevu gasilca v občini Slovenske Konjice. Pričelo se je v Muzeju gasilstva Dravinjske doline s slavnostnim sprejemom tistih gasilcev pri županu občine Slovenske Konjice Miranu Gorinčku, ki so do sedaj zabeležili že 50 in več let prostovoljnega dela na področju gasilstva. Med njimi je bil najstarejši 91-letni Franc Jelenko. Po svečanem odprtju spominskega obeležja in izkazane pietete do vseh umrlih gasilcev in gasilk, ki so pokopani na konjiškem pokopališču, je sledila še slovesnost v dvorani Koničanka na mesto pred gasilskim domom. Prostor svečanega dogodka je namreč zmotil dež. Nikakor pa dežne kaplje niso uničile slavnostnega vzdušja, ki je še naprej potekalo pod sloganom letošnjega praznika. Dan spomina in zahvale za prostovoljno delo umrlim gasilcem. Gasilsko spominsko obeležje, ki so ga skupaj s prostovoljnim gasilskim društvom Slovenske Konjice, Tepanje in IC Konus Slovenske Konjice postavili, je izjemen znak spoštovanja do vseh preminulih gasilskih tovarišev vseh rodov od leta 1873 dalje, odkar na konjiškem območju deluje gasilska organizacija in obenem predstavlja odnos do krajanov, ki so svojim prostovoljnim delom na področju gasilstva ustvarjali požarno varnost in tako priskočili na pomoč ljudem v nesreči. Postavljeno obeležje v znak spomina in zahvale umrlim gasilcem in gasilkam, ki so pokopani na konjiškem pokopališču, je eno od prvih takšnih pomnikov na javnem pokopališču v Sloveniji in bo tudi v bodoče predstavljalo mesto povezovanja ob različnih priložnostih in v poklon njihovemu spominu. Vsakdo, ki si bo vzel pred tem obeležjem nekaj časa, bo odšel od njega s poročilom o minljivosti, človeški solidarnosti in humanosti. Dan gasilca v občini Slovenske Konjice je bil ustanovljen leta 2005 s podpisom protokola med občino Slovenske Konjice, gasilsko zvezo Slovenske Konjice in poveljstvom civilne zaščite občine Slovenske Konjice kot dan spomina na veliko naravno ujmo, ki je prizadela mesto Slovenske Konjice z okolico dne 9. avgusta 2004, natančno ob 18. uri in 9 minut. V letošnjem letu smo se prav na dan gasilca priključili programu praznovanja 140-letnice gasilstva na Koniškem od leta 1873-2013 in sicer z osrednjim dogodkom, odkritjem gasilskega spominskega obeležja na pokopališču Slovenske Konjice. Obeležje je izjemen primer timskega dela, v katerega je bilo tkanih nekaj nepogrešljivih posameznikov. Od tovariša Florjana Jančiča, idejnega snovalca obeležja, Emilijana Skrbiša, grafičnega oblikovalca in Franca Špesa, spretnega izdelovalca, pa vse do treh prostovoljnih gasilskih društev, ki so postavitev omogočila. To so prostovoljno gasilsko društvo Slovenske Konjice, prostovoljno gasilsko društvo Tepanje in prostovoljno gasilsko društvo industrijske cone Konus. Zato sedaj prosim za besedo predsednika prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice, tovariša Andreja Tomažiča, da spregovori v imenu vseh treh organizatorjev prireditve, ki so obenem tudi svoji investitorji in bodoči skrbniki obeležja pokopališča. Spoštovane gasilke, gasilci, dragi gostje. V svojem imenu in v imenu prostovoljnega gasilskega društva Tepanje, prostovoljnega gasilskega društva in industrijske cone Konus, ter domačega konjiškega gasilskega društva, pa vse skupaj lepo pozdravljam. Še posebej pozdravljam naše goste, župana občine Slovenske Konjice, gospoda Miljana Gorinška, namestnika generalnega direktora uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, gospoda Branka Drvodela, ter predsednika gasilskega zveze Slovenije, Toneta Kovena. Kot tudi vse ostale goste, ki so že bili imenovani v uvodnem govoru. Letošnji dan gasilca smo obeležili z odkritjem spominskega obeležja, ki je bilo financirano iz strani domačega
našega društva, kvalitetami in opredelenim sistemskim svojim ponosom. S tem projektom smo dokazali veliko slogo in sodelovanje med sosednjima društvama, kar pa ne pomeni, da z ostalimi stvarno sodelujemo. V teh težkih časih, v kateri živimo, moramo imeti zagotovljeno varnost. Več varnosti pomeni več gasilstva in več tehnike. Zato smo se v letu 2012 odločili za investicijsko nabavo tehnično-reševalnega vozila z dvigalom, ki bomo zaključili po praznovanju 140 let obstoja v letu 2013. S tem vozilom bomo zapolnili pomagajoči segment v tehniki, katero potrebujemo pri intervencijah. Danes bi še izkoristil priložnost, da se zahvalim vsem, ki podpirajo naše akcije zbiranja prostovoljnih prispevkov. Hvala vsem, ki ste še darovali, kot tudi tistim, ki še bodo darovali za razvoj gasilstva na Konjiškem. Naši govor zaključujem z gasilskim pozdravom za pomoč. Svečanosti kot je današnja so pravi trenutek za to, da se zahvalimo tistim, ki svoj prosti čas in srce v veliki meri poklanjate delovanju gasilstva Dravinjske doline, da izpostavimo pomembne jubileje in dosežke. Tako bomo v naslednjih minutah najprej podelili plakete Gasilske zveze Slovenske Konjice in nato še zahvalne listine. Zato prosim, da se mi na prizorišču najprej pridružijo predsednik Gasilske zveze Slovenske Konjice tovariš Stanislav Hlastec, poveljnik Gasilske zveze Slovenske Konjice tovariš Anton Hlastec in tajnik Gasilske zveze Slovenske Konjice tovariš Alojz Hlastec, da skupaj podelimo plakete. Zahvalno listino prejme Emilijan Skrbiš. Obeležja, ki smo ga odkrili danes na pokopališču Slovenske Konjice. Mi pa se skupaj z njimi počasi približujemo zaključku današnje svečanosti, ki pa jo bomo zaokrožili še z enim simbolnim dejanjem. Spominsko obeležje, ki so ga postavila prostovoljno gasilsko društvo Slovenske Konjice, Tepanje in industrijska cona Konus, je izjemen znak spoštovanja do naših preminulih gasilskih sotovarišev vseh rodov od leta 1873 dalje. V prihodnosti bo ta podnik predstavljal tudi mesto povezovanja, kjer se bomo ob raznih priložnostih lahko poklonili njihovemu spominu, obiskali pa ga bodo tudi ljudje iz drugih krajev. Skrb za to pietetno, javno in kulturno gasilsko spominsko obeležje bodo prevzela vsa tri danes že nekajkrat omenjena prostovoljna gasilska društva s podpisom dogovora o postavitvi in vzdrževanju spominskega obeležja na pokopališču v Slovenskih Konjicah. Zato sedaj k podpisu te listine vabim predsednika prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice tovariša Andreja Tomažiča, predsednika prostovoljnega gasilskega društva Tepanje tovariša Mateja Ljubiča in predsednika prostovoljnega gasilskega društva industrijske cone Komos, tovariša Sava Grilja. Najbolj pomembno pa je vsekakor spoštovanje celotnega gasilskega prostovoljstva in predvsem skrb za bogato dediščino v rokah prihajajočih rodov.